Pozdravljeni, moje ime je Barbara in učim flavto na glasbeni šoli Trbovlje. Če ti je zvok flavte všeč, se nam pridruži tudi ti. Skupaj se bomo zabavali, muzicirali in igrali. Se vidimo! Živjo, jaz sem Ema, igram kljunasto flavto. Imenujemo kljunasto flavto zaradi tega, ker ima kljunček. Živjo, sem Taja. Predstavila bom flavto. Razdeljena je iz treh delov, glave, trupa in nog. To je glava, trup in sestavimo skupaj. In na to še noge. Zdaj lahko igramo. Jaz sem Lučka. Flavto sem si izbrala, ker mi je v njej zvok všeč in zaigrala bom Sveti, sveti zvezdnica. Igram flavto pri učiteljici Barbari. Izbrala sem si jo zaradi tega, ker sem gledala opero Hrestač.